Drugo vprašanje je tudi povezano s tem, podobna stvar, sem na drugačen način obrnjena. Drugo vprašanje, jaz pa že en čas razmišljam, od kod težave z govorili. Delam namreč z določeno populacijo otrok od 6 do 13 in ogromno otrok ne more izgovoriti črke R, v mojem primeru več kot 50%. Večinoma jo nadomestijo z L ali J. Ortopedi to težavo večkrat povežejo, logopedi, to težavo večkrat povežejo s pomanjkanjem goste hrane, torej preveč kašic, pasiranega, in na tak način otroci ne okrepijo dovolj obraznih mišic. Delno se strinjam s tem, vsekakor pa sem mnenja, da je del težave tudi psihičnega izvora. In tukaj me zanima, in tukaj me zmanjka. Torej, zanima me, od kod izvira ta težava po filozofiji AIQ-ja. Dejansko je podobno kot v odgovoru na prejšnje vprašanje. Črka R je v bistvu najbolj agresivna črka od vseh 25 črk, ki jih uporabljamo, in dejansko je za pravilno izgovorjavo črke R potrebno imeti vsaj neko osnovno sposobnost izražanja agresivnega vedenja oziroma agresivnega vpliva. Zdaj, agresivno po AIQ-ju pomeni, da je to vedenje, s katerim se premaknemo proti nečemu, običajno rešitvi, urejevanju nekega problema, ne glede na to, ali to pomeni, da se borimo za to, da se problem reši, ali pa da pobegnemo od problema, ker tudi bežanje stran od problema ali pa stran od nevarnosti, kar pa samo za sabo potegne, da je to problem, vodi v to, da moramo uporabiti agresivno vedenje. Se pravi, agresivno je po AIQ-ju nasprotje od pasivnega. Seveda tudi pasivno vedenje ima svoje mesto in potrebo v spektru vsega vedenja, ampak običajno je tako, ali pa najpogosteje je tako, da če nas nekaj moti, ovira, ogroža in omejuje, kar pomeni, da zmanjšuje homeostazo, otežuje homeostazo v telesu, da se telo začne prestavljati v simpatično stanje in se začne boriti ali pa bežati, se odmikati, puščati za sabo tisto, kar ga moti, ovira, ogroža in omejuje, ker edino na tak način lahko zagotovi, da se v nekem doglednem času homeostaza odpravi, ovira in se homeostaza vrne nazaj na višjo učinkovitost, kar pa omogoča normalno funkcijo in obstoj, dolgoročen obstoj organizma. Tako da primer, se pravi, težave z izgovorjavo črke R so po izkušnjah, ki jih imam kot učitelj AIQ-ja, bile do zdaj vedno povezane s tem, da starš, običajno mati, ni pa vedno, ne prenese agresivnega vedenja okolice, ali je pa preveč prestrašena zaradi različnih drugih vzrokov v njeni preteklosti, ko je bilo agresivno vedenje zlorabljeno, kar je bilo zaradi same zgodovine in narave življenja v preteklosti zelo pogosto, neodgovorno vedenje, preobremenjenost staršev z razvojem materialne varnosti, ki je bila pogosta, in v glavnem so se naši starši oziroma ljudje, ki so se rodili po drugi svetovni vojni, so imeli objektivno povsem razumljivo veliko potrebo, da so delali in da jih je, bom tako rekel, da jih je motilo, oviralo in ogrožalo materialno stanje, se pravi nerešeno stanovanjsko stanje, pomanjkanje cest, elektrike, vodovoda, stabilnosti in ostalih stvari, ki jim je razvoj tehnologije omogočil, da so dvig standarda kot takega, se pravi, ker pred recimo 200 ali pa 300 let nazaj niste imeli niti tehnologije, kako učinkovito rešiti recimo problem ogrevanja in podobnih stvari. Po drugi svetovni vojni je pa to vse skupaj zelo napredovalo in dejansko so ljudje videli in vedeli, da se da narediti stvari boljše, samo če se potrudiš. In pa je logično, da so šli v urejevanje te materialne ravni, kar je spet za sabo prineslo veliki stres,
in obremenjenost. In ko je človek preobremenjen, ne prenese dobro agresivnega vedenja okolice, čeprav se gre za njegovega otroka. Plus tega je bilo agresivno vedenje otrok prej in tudi danes se je na njega odreagiralo običajno še bolj pretirano agresivno in seveda je potem tudi zaradi prestroge vzgoje, za katero se tudi da jo razumeti, ker so ljudje v preteklosti imeli veliko več slabih časov kot dobrih časov in seveda, če živiš v pretežno slabih časih in se kar naprej ponavljajo krize, vojne, krivice, lakote in zahtevajo, da si trd, da znaš potrpeti, da znaš prenesti, da te nekdo spravlja v nemoč, ker je bilo to pač popolnoma normalno stanje od tega, da nas je narava spravljala v nemoč, ker nismo znali se v bistvu zaščititi pred vremenom, pred boleznimi, higiena je bila problematična, cel kup stvari je tukaj, da ne grem preveč v širino. Je ta nemoč povzročala ogromno močne napetosti v telesu, ki seveda je potem otrok ni smel biti premehek, preveč mehkužen, zato so se tudi otroci zelo na trdo vzgajali in seveda je zloraba trdega odnosa, trde vzgoje, če je šla v pretiravanje, potem za sabo avtomatsko potegne, da se v naslednjem obdobju zaradi zakona o ravnovesju gre pa v premehko, preveč permisivno vzgojo, kjer se je v bistvu dopuščalo vse ali pa se ni otroke vzgajalo na nek uravnotežen način z ravnovesjem med sočutjem, med tem, da je otrok pomemben, da je slišan, da imamo za njega dovolj časa in da znamo prenesti tudi njegova agresivna čustva, ko jih ima usmerjena v nas. In v bistvu v takem primeru pride do tega, da se vse skupaj začne podirati celotno ravnovesje in potem si je preobčutljivost staršev, preobremenjenost staršev na agresivno vedenje otrok lahko toliko veliko, da v bistvu od otroka zahtevajo, da tak ni. Tudi na splošno okolica, v kateri se otrok razvija, je zelo netolerantna do kakršnekoli agresije, čeprav zelo velikokrat ne ločijo med agresivnostjo in nasilnostjo, ker so to dve različni stvari. In seveda od otroka, ki je že sam po sebi, sploh med 2. in 4. letom, najbolj agresiven v svojem otroštvu, da to agresijo kontrolira, da je nima, da je prijazen, da je priden, da je umirjen, da mir, da ne komplicira, je potem logično, da se tudi ta del prenese na izgovorjavo črke R, oziroma agresivno izražanje, agresivno verbalno izražanje, kar črka R vsekakor je. In tukaj vidimo, tukaj pravi, ko vidim glavni razlog, zakaj je tak problem točno s to specifično črko. In pri vseh primerih, s katerimi sem zdaj delal, se je pokazalo, da je dejansko odziv staršev na agresivno vedenje na splošno neučinkovito oziroma neprimerno, da enostavno imata oba ogromno potlačene agresije v sebi in da vsako zunanje, sploh strani otroka, agresivni vpliv na njih ne vpliva na njih dobro. In seveda potem je, ko otrok začuti, da z določenim vedenjem na starša negativno vpliva, to vedenje poskuša omejiti in s tem tudi omeji izgovorjavo črke R. In pri vseh primerih, ko sta starša šla v spreminjanje, vsaj eden od staršev šel v spreminjanje odnosa do agresivnosti in da sta skozi učenje AEQ-ja povečala integriranost agresivnega vedenja v svojo osebnostno strukturo, je potem tudi otrok prenehal imeti težave z izgovorjavo te črke, zaradi tega, ker je čutil, da ko se izrazi agresivno, ko tudi pove, kar ga moti, ovira, ogroža in omejuje, ter v bistvu lahko s to izraženo agresivnostjo doseže neko spremembo, ki jo potrebuje,
da potem tudi izgorjava ČRK ni več bila problematična.